No, prav tako priredbe kot Laibach, pa sta se noči igrala Fanta iz Tučela v Portorožu. Auditor je pokal po šivih. S svojimi komičnimi vložki sta popestrila repertoar klasičnih in njunih edinstvenih priredb, ki jih občinstvo ljubi. Tisti, ki jih pa ne, jo pa ne zanimajo. Stvarno nismo očekivali ovakvu atmosferu. Mi smo ga. Koncerti senzacije, ki se začela na YouTubeu, so vsako leto večji in velikokrat razprodani. Ljudje, ki ne marajo klasične glasbe, jo poslušajo in obratno. Meni je všeč glasba taka že nasploh. Postegli so, da stavijo roke in slušajo klasiko. Je vredno predpogledati. Vsako leto se znova preseneča, kako več ljudi je na koncertih. Vedno več ljudi pozna vsako noto, ki jo zaigrava. Svojo glasbo premikava meje, igranja čela in kvaliteta nama je prioriteta, pravita. Enako imata rada Baha kot AC/DC in akademska srenja zna biti včasih kar zaničevalna do rokerjev. A ona dva menita, da delata klasični glasbi uslugo, saj jo predstavljata širši množici. Tisti, ki pač imajo interes, bo to prepoznali, tisti, ki pa ne, za njih pa nas boli. Ne moreš pa novega s pištolo prisili, da naj bo poslušal. Imata pa med svetovno smetano kar nekaj poslušalcev. Pred kratkim sta se tako družila s Katy Perry, Billom Clintonom in Georgem W. Bushom. Ne znam, ko je ostal uopće, razumiješ? To je stvarno luda činjenica. Dva sve seljaka iz Pule i Maribora. No, sinoči pa ste se družila s hrvaško pevko Jelena Rozga, ki smo jo srečali že v Križankah. Menda sta si s Hausarjem naklonjena tudi v zasebnem življenju, a to zaenkrat še ostaja skrivnost.